Spoštovani gledalci in spoštovane gledalke, dober večer. Verjamem, da ste prijetno preživeli prvomajske praznike in sem vesela, ker ste se tudi nocoj odločili za ogled naše oddaje Halo zdravnik. Tokrat bomo govorili o boleznih ščitnice in zato sem povabila na pogovor predstojnika oddelka za nuklearno medicino UKC Maribor, primarja Ludvika Puklavca, doktorja medicine, specialista interne medicine. Dober večer. Dober večer. Če se strinjate, bi vas za začetek malce povprašala o tem, kako dolgo se že v uradni medicini obravnavajo, pa seveda tudi zdravijo, bolezni ščitnice. No, zdravljenje se je začelo pravzaprav v začetku prejšnjega stoletja, ko se pojavi prvo zdravljenje z nadomestnim hormonom ščitnice. To so bili najprej seveda živalski hormoni, ovčji, goveji. Medtem ko pa o samih boleznih se je pa začelo pisati v strokovni literaturi že nekje približno v sredini 19. stoletja, ampak takrat ni bilo še pravih zdravil in takrat so bili pač ti bolniki obsojeni na slabše življenje. Kot danes. Kot danes. Če nadaljujeva z opisom ščitnice kot take, kje točno se pravzaprav nahaja v našem telesu, kako približno izgleda, če nam lahko malce opišete anatomijo, da si jo bodo naši gledalci in gledalke lahko lažje predstavljali, o čem bo sploh tekla beseda. Leži tukaj na vratu ob sapniku, sestavljena iz dveh režnjev, ki sta povezana z enim takim mostičkom, tankim. Majhna žleza ni prav velika, velikosti 2x5 cm, je pa pomembna predvsem njena funkcija, bolj kot sama velikost. In ta funkcija je katera? Proizvodnja in pošiljanje v krvni obtok ščitničnih hormonov, ki so seveda pomembni pri presnovi, celični presnovi vseh celic v našem telesu. Pravzaprav je ščitnični hormon potreben za normalno delovanje našega telesa. In omenili ste ščitnica, majhna žleza z notranjim izločanjem. Kaj pa to pravzaprav pomeni? Ja, ločimo dve vrsti žlez. Ene so tako imenovane endokrine žleze ali žleze z notranjim izločanjem, ki proizvajajo hormone in jih izločajo direktno v kri, zaradi tega notranje izločanje. Za razliko od eksokrinih žlez, kot so na primer žleze slinavke ali pa žleze v prebavnem sistemu, ki izločajo neke sokove prebavne. Se pravi, hormoni se izločajo direktno v kri, potujejo po krvnem obtoku do tarčnih organov, kjer potem pač sprožijo neke kemične reakcije, ki pač so potrebne za normalno delovanje. Kako bi kaj pokomentirali pravilno delovanje ščitnice v našem telesu? Ali mi to sploh čutimo? Kako se to pravzaprav kaže? Pravilno delovanje ščitnice pomeni, da je tega ščitničnega hormona ravno prav, se pravi ne premalo, ne preveč. Samo delovanje ščitnice uravnava pravzaprav hipofiza v možganih, ki preko enega hormona, ki se imenuje TSH, stimulira samo ščitnico k delovanju. In kadar je tega hormona prav, potem vse deluje tako, kot je treba. Kadar pa ščitnica deluje preveč ali premalo, potem pa se seveda to ravnovesje poruši in potem hipofiza poskuša to na nek način uravnati, kot neke vrste direktor ukazuje ščitnici, ali naj dela bolj ali naj dela manj. Kateri so tisti prvi simptomi, ki lahko nakažejo, da naša ščitnica ne dela pravilno? Kako jih lahko mi prepoznamo? Kdaj pomislimo, da je kriva ščitnica? Kako lahko to čutimo? Simptomi so predvsem odvisni od tega, ali gre za prekomerno ali pa za preslabo delovanje ščitnice in so seveda različni. Pri prekomerno delujoči ščitnici so glavni simptomi
hujšanje, pospešen srčni utrip, močnejše znojenje, utrujenost, bolečine v mišicah, nemir, nespečnost, slabša koncentracija, takšni simptomi. Medtem ko pa pri preslabo delujoči ščitnici je pa vse skupaj nekako bolj zaspano, bi rekli. Taki bolniki so vedno bolj utrujeni, pozabljivi, narašča jim telesna teža, sama prebava se upočasni, koža postane bolj suha, hrapava. Skratka, neprijetni simptomi. Neprijetni, ja. In v primeru, da te prve značilne simptome, ki ste jih pravkar izpostavili, nekako preslišimo ali jih ne prepoznamo, posledično pa tudi ne ukrepamo, kaj sledi? Ali se s časoma pojavijo v še hujši in bolj intenzivni obliki ali lahko po določenem času sami izzvenijo? Običajno ne izzvenijo. Izjema je samo ena bolezen, ki se imenuje poporodni tiroiditis. Ta nastopi običajno nekaj mesecev po porodu. Pri ženskah, ki so pred nekaj meseci rodile, ta lahko izzveni, medtem ko večina ostalih bolezni ščitnice pa ne izzveni sama od sebe, zato moramo slej ko prej poiskati zdravniško pomoč. Seveda, tako kot ste rekla, simptomi počasi napredujejo. In v tisti polno razviti klinični sliki, kjer so vsi simptomi prisotni, takrat je bolezen ščitnice tudi relativno lahko prepoznati. Medtem ko v zgodnjih fazah bolezni, ko je samo nekaj simptomov prisotnih, je pa bolezen težje prepoznati. Tudi za zdravnike. Tudi za zdravnike. Verjetno so to tudi taki simptomi, ki sodijo tudi k spektru drugih bolezni, s katerimi se bolniki srečujejo. Ja, še posebno pri starejših ljudeh, recimo, je nekako utrujenost, upočasnenost, si mislimo, to spada zraven k starosti, ne? In se lahko za tem skriva pravzaprav hipotiroza oziroma poslabšano delovanje ščitnice in se velikokrat ne prepozna pravočasno, ne? Pa kaj kažejo vaše izkušnje iz prakse? Ali so ljudje kot taki že tudi dovolj ozaveščeni, da tudi sami morebiti pomislijo na ščitnico? Ali vejo, kaj prinaša nepravilno delovanje ščitnice? Ali so res zdravniki tisti, ki potem pomislijo, da bi pa morda lahko šlo tudi za težave, ki jih povzroča ščitnica? No, bolniki so danes že kar dobro izobraženi. Odkar obstaja internet, mislim, da sploh mlajša populacija, ki računalnike bolj uporablja, kar dosti ve že, ja, in pridejo že v ambulanto pripravljeni z nekaterimi vprašanji celo. Je to za vas, specialista, olajševalna okoliščina ali vedno tudi ne? Ja, moram reči, da to ni nič narobe s tem, da pravzaprav izobraženost, ozaveščenost ljudi je vedno dobrodošla, ne? Ker potem tudi bolj sodelujejo v samem procesu zdravljenja. Tako, čas je, da tudi vas, ki nas nocoj spremljate, povabim k sodelovanju, k aktivnemu sodelovanju, kajti če imate kakršnokoli vprašanje na temo ščitnice oziroma bolezni ščitnice, lahko izkoristite to priložnost, da nas pokličete na telefonsko številko 02 620 3737 in zastavite svoje vprašanje strokovnjaku, ki ga nocoj gostimo v naši oddaji. Vljudno vabljeni, da torej pokličete. Midva pa, če nadaljujeva z najinim pogovorom, pravzaprav me zanimajo, katere so tiste bolezni ščitnice, če jih lahko naštejete, s katerimi se pogosto srečujete v vaši ambulanti oziroma na vašem oddelku. No, najpogostejša je golšavost, ki pa velikokrat ne povzroča nobenih težav in jo odkrijemo povsem naključno. Potem druga po pogostnosti je hipotiroza, ki nastane zaradi tako imenovanega Hashimotovega tiroiditisa. To je ena oblika vnetja ščitnice, ki jo počasi uničuje in zaradi tega potem ščitnica slabše deluje. Tretja po pogostosti je pa bazedovka, ki je prav tako vnetje in ta pa povzroča povečano delovanje ščitnice. Ostale bolezni so relativno redke,
Tudi rak ščitnice je na srečo relativno redek. Tako da najpogostejše so pravzaprav golšji in pa Hashimotov tiroiditis. Kateri diagnostični postopki in preiskave pa so vam v pomoč, da te predvidene diagnoze nekako potrdite oziroma lahko potem preverjeno začnete tudi z zdravljenjem slednjih? Poleg pregleda bolnika seveda uporabimo v vseh primerih laboratorijske preiskave, kjer določamo nivo ščitničnih hormonov v krvi, nivo nekaterih ščitničnih protiteles in pa ultrazvočno preiskavo, s katero ocenimo velikost, obliko, morfološke spremembe na sami ščitnici. Potem včasih uporabimo tudi scintigrafijo, to je eno malo drugačno slikanje ščitnice s pomočjo radioaktivnih izotopov. Kadar pa se pripravljamo na operacijo ščitnice, potem pa tudi druge diagnostične metode, kot je na primer računalniška tomografija ali podobne slikovne metode. Da je pregled še bolj natančen. Tako, zdaj pa, če dovolite, bi sprejeli prvi telefonski klic. Dober večer želim. Dober večer vam vsem skupaj studio. Mene samo zanima, kako ali ima splošen zdravnik pogled, ali lahko da zaščitnico, ker mož je velik bolnik, ima 5 injekcij sladkorne, vse druge, puščanje srca in vse. In kako lahko pri splošnem laboratorijskih izvidih, ali lahko izvemo, ali deluje pravilno ščitnica, ali moramo zahtevati drugačen izvid, ali mislim napotnico za delovanje ščitnice. Hvala. Hvala za vaše vprašanje. Ja, odgovor je tu popolnoma jasen. Seveda tudi splošni zdravniki določajo laboratorijske preiskave, torej testirajo ščitnico na ščitnične hormone in lahko takoj ugotovijo, ali gre za moteno delovanje ščitnice ali ne. Tako da v tem primeru, če so gospodu to že napravili in niso našli nekih sprememb v laboratorijskih izvidih, predvidevam, da ne gre za moteno delovanje ščitnice. Sicer bi verjetno osebni zdravnik že odreagiral. In verjetno bolnika napotil k specialistu. Tako. Ki potem lahko pravi tudi podrobnejši pregled. Hvala lepa. Že prej sva omenila nekaj simptomov, ki nastopijo zaradi nepravilnega delovanja ščitnice. In če zdaj vzameva pod drobnogled preveč aktivno ščitnico, morda še enkrat, kaj je zanjo značilno in kako pravzaprav ta pojav imenujete strokovnjaki? Imenujemo ga hipertiroza. Najpogostejši vzrok je, kot sem že prej omenil, tako imenovana bazodolka oziroma avtoimunsko vnetje ščitnice. Seveda pa so lahko vzroki tudi v hiperfunkcijski golši ali pa v kakšnih drugih oblikah avtoimunnega oziroma avtonomnega delovanja ščitnice. Včasih lahko sprožijo to tudi nekatera zdravila. Simptomi so pa v glavnem povezani z pospešenim delovanjem pravzaprav celotnega našega telesa. Po domače, jaz včasih to pacientom razložim na tak način, kot da vozimo avto v 5. brzini ves čas, ne. S tem se seveda motor utrudi, tako se tudi naš motor utrudi in posledice so tu v obliki utrujenosti, hujšanja, pospešenega srčnega utripa, pospešenega znojenja, pospešene prebave, težje prenašajo toploto, vroče je tem bolnikom. Potem pojavi se en tak fin tremor rok, tresenje rok. Pogosto jih imajo za malo nevrotične celo, zaradi te svoje hiperaktivnosti.
Sicer je pa ta bolezen pravzaprav neprijetna, še posebno, če traja dalj časa. Nesposobnost koncentracije začne nastopati in mislim, da jo slej ko prej prepoznajo tako zdravniki splošne prakse, kot tudi sami bolniki, da je nekaj narobe z njimi, da je treba nekaj ukreniti. Pa mislite, da lahko bolniki sami iz 5. predstave recimo prestavijo v 3., tako po domače povedano? Ne, brez zdravil žal ne gre. V tem primeru je potrebno zdravljenje z zdravili, tudi domača zdravila, žal tu ne pomagajo. Potrebna so zdravila, ki zavirajo delovanje ščitnice. Tako, o tem bova govorila tudi v nadaljevanju, sedaj pa je že čas, da sprejmemo naslednji telefonski klic. Dober večer, komu? Halo, dober večer, želim, Marija pri telefonu. Pozdravljeni. Približno 3 leta nazaj sem opazila, da že kar nekaj časa prisotna strašna utrujenost, ker imam večina dni v tednu deljeno službo, me to zelo izčrpava. Osebni zdravnik mi je dal na pregled kri mislim, da TSH se reče, pokazalo se je, da ščitnica zelo malo še deluje. Imam tudi na vratu vidno z leve strani tako, da je eno odteklino bolj kot z desne. Doktor specialist se ni takoj odločil za tablete. Je rekel, da je to na sami meji, da bi še počakala. Sicer, ko se začnejo tablete uporabljati, da je to doživljenjsko jemanje teh tablet. Šele po 1 letu, ko sem bila že tako utrujena, ko sem se usedla, sem že tudi spala. Od začetka sem dobila Eutirox 0,50, sedaj po nekaj testih vmes pa imam že 0,75. Počutim se zelo boljše. Zanima me pa, če lahko tudi to določeno prehrano kaj izboljšaš. Imam tudi 3 hči, za katere me zanima, če je ta bolezen genska, saj je najmlajša enkrat pri testu bila na sami meji. Zdaj to po zdravniško, zdaj ne vem, kak je to sama tista neka lestvica v meji. Rada bi vprašala, koliko so ta zdravila škodljiva, ker so me rekli, da bom uporabljala to do konca življenja. Lepo se zahvaljujem in pozdravljam vašo oddajo. Menim, da se zelo čaka, preden lahko dobiš mnenje specialista. Najlepša hvala, lahko noč. Ja, hvala lepa tudi vam za klic. Bilo je zastavljenih kar nekaj vprašanj. Če morda najprej odgovorimo na to, zdravila se torej res doživljenjsko jemljejo. Ali so ta zdravila torej škodljiva? To zanima našo gledalko. Škodljiva niso, kajti gre za Eutirox, to je pravzaprav normalen hormon ščitnice, enak kot ga proizvaja tudi naša ščitnica, kadar je zdrava. Kadar pa ni zdrava, kadar ne more več proizvajati tega hormona, potem ga je pač potrebno dodajati v obliki tablet. Tako da to zdravljenje doživljenjsko naj našo pacientko nič ne skrbi. Verjetno ima tudi še kakšna druga zdravila, mogoče za krvni pritisk ali pa ne vem, kar bo jemala doživljenjsko. Vsekakor se bo boljše počutila, če bo ta zdravila jemala doživljenjsko. Kar se pa tiče prehrane, vprašala je, če lahko kaj vpliva za samo prehrano. Žal ne. Žal tu s prehrano kaj dosti ne moramo napraviti zaradi tega, ker je ščitnica že prizadeta, že iztrošena, se pravi njena sama sposobnost tvorbe novih hormonov je oslabljena. In gospa bo največ naredila s tem, če bo redno jemala predpisano zdravljenje in redno kontrolirala nivo ščitničnih hormonov, to pomeni vsaj enkrat na leto. Morda še vprašanje, gospod gledalko je zanimalo tudi, ali obstaja možnost, da bi za isto boleznjo zbolele tudi njene hčerke. Kako je kaj ta genska povezava? Dednost igra vsekakor veliko vlogo pri ščitničnih boleznih, zaradi tega je priporočljivo, da se tudi hčere občasno
dajo testirati na vsaj TSH, to, kar je gospa že tudi sama omenila. Namreč TSH je tisti hormon hipofize, o katerem sem govoril, da uravnava delovanje ščitnice, in kadar je le to moteno, takrat je tudi TSH ali zvišan ali znižan. Vsaj nekje na leto do 2 je priporočljivo, verjetno tudi pri hčerkah, kajti te bolezni se v družinah pogosteje pojavljajo tam, kjer so že prisotne. Ja. Dednost igra močno vlogo. Tako. Pred telefonskim klicem, ki sva ga sprejela, sva govorila o preveč aktivni ščitnici. Sedaj se bova dotaknila še premalo aktivne ščitnice, tudi gledalka je dala uvod v to tematiko. Torej, kako premalo aktivno ščitnico opredeljujete strokovnjaki? Rečemo je hipotiroza. Kot sem rekel, najpogostejši vzrok te hipotiroze je Hashimotov tiroiditis. Gre za obliko avtoimunskega vnetja. To pomeni, da se v telesu tvorijo neka protitelesa, ki napadajo lastno tkivo. In sicer napadajo tkivo ščitnice, povzročajo vnetno propadanje ščitnice in posledično zaradi tega vedno manj funkcionalnega ščitničnega tkiva, ki je še sposobno proizvajati in izločati ščitnične hormone. Zaradi tega pride do simptomov, ki sem jih že nekaj omenil. To so predvsem utrujenost, vodilni simptomi, utrujenost, kot je tudi gospa povedala, da je bila zelo utrujena, zaspana. Potem pojavijo se tudi lahko bolečine v mišicah, apatija, brezvoljnost, suha koža, hrapava, taka. Pogosteje izpadajo lasje, sama prebava je upočasnjena, telesna teža narašča. No, v zadnji fazi bolezni, če ni pravočasno zdravljena, potem se pa pojavijo že tudi otekline. Otekline na nogah, rokah, okoli oči, torej na obrazu. Temu rečemo miksedem in to je pa že običajno v tisti zelo napredovali obliki bolezni. Zdaj, kadar gre za bolnike, ki imajo pridružene tudi druge bolezni, kot so recimo bolezni srca, potem se pojavijo seveda dodatne težave tudi s srcem. Zaradi tega je dobro pravočasno prepoznati hipotirozo in jo začeti zdraviti, kajti lahko vpliva tudi na druge organe. Ali bi lahko dali na tehtnico preveč in premalo aktivno delovanje ščitnice? Je oboje približno enako hudo oziroma neprijetno, nevarno za bolnika ali zadevi težko primerjamo? No, zadeve niso mogoče ravno za primerjati, seveda pa nobena od teh bolezni ni prijetna. In seveda je dobro bolezen čim prej ugotoviti in jo čim prej tudi ozdraviti. Prej je naša gledalka omenila, da bo morala imeti zdravila doživljenjsko. Pri Hashimotovem tiroiditisu je to res tako, da je zdravljenje doživljenjsko, medtem ko pri hipertirozah pa imamo pogosto ozdravitve. Običajno dosežemo mirovanje bolezni že z zdravili. Vkolikor pa to ne dosežemo z zdravili, pa lahko imamo še potem na razpolago radioaktivni jod, s katerim uničimo tisto prekomerno delujočo ščitnico, ali pa z operacijo. Tako da hipertiroza je ozdravljiva. Torej, hipertiroza nudi nekako več različnih možnosti zdravljenja kot hipotiroza, če sem pravilno razumela. Ja. In v kolikih primerih pride v poštev tudi kirurško zdravljenje? Se pogosto odločate za slednjega? Ne prav pogosto. Za kirurško zdravljenje se odločimo, kadar so zelo velike ščitnice, torej golše. In te golše potem lahko z svojo velikostjo odrivajo druge organe na vratu, kot je sapnik, kot je požiralnik. Zato je tudi lahko eden od simptomov so tudi motnje požiranja.
kadar so le te prisotne, potem seveda začnemo razmišljati o morebitni operaciji. Zdaj, sama operacija ni ne vem kako huda zadeva, je pa običajno potem po operaciji potrebno jemanje ščitničnega hormona. Tako, torej še enkrat vas vabim, spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, da tudi vi aktivno sodelujete v naši oddaji. Nocoj govorimo o boleznih ščitnice in v studiu gostimo primarja Ludvika Puklavca, specialista internista, predstojnika oddelka za nuklearno medicino UKC Maribor. Če imate kakršnokoli vprašanje na temo bolezni ščitnice, nas lahko pokličete na telefonsko številko 02 620 3737. Z veseljem vam bomo prisluhnili in vam skušali postreči z najbolj ustreznim odgovorom. Veste, kaj me zanima, tako čisto iz prakse? Ali se ljudje pogosto ustrašijo, ko izvedo, da je potrebno jemanje zdravil pri določenih boleznih, predvsem pri premalo delujoči ščitnici, doživljenjsko? Jih ta beseda nekako prestraši? Ja, veliko bolnikov se s tem težko sprijazni. Čeprav imamo veliko bolezni, pravzaprav, kjer je potrebno jemanje zdravila doživljenjsko. Že prej sem omenil arterijsko hipertenzijo, se pravi povišan krvni pritisk, ki je prisoten že danes pravzaprav skoraj pri vsakem drugem po 50. letu starosti. Pa smo se nekako sprijaznili s tem, da bomo jemali tablete za pritisk celo življenje. Potem imamo recimo veliko bolnikov z sladkorno boleznijo, kjer je prav tako zdravljenje ali s tabletami ali celo z injekcijami inzulina doživljenjsko. In tudi ti ljudje se s tem sprijaznijo. Zaradi tega se meni ne zdi to, ne vem, neka posebna stvar, če pač vzamemo vsak dan eno tableto, pa se zaradi tega boljše počutimo. Pa se predvidevam, da tudi bolniki potem s časoma to sprejmejo, ko vidijo pozitivne učinke. To sprejmejo, ja. Sedaj pa je že čas, da sprejmemo naslednji telefonski klic. Dober večer. Dober večer. Pozdravljeni, izvolite. Lep pozdrav obema. Gospoda doktorja bi vprašala, meni so ugotovili, da imam kronično vnetje ščitnice, ampak zdravila mi pa niso dali v celjski bolnici. A se je kako zdravilo za vnetje, kronično vnetje ščitnice ali ne? Gre za to bolezen, o kateri smo že govorili, se pravi Hashimotov tiroiditis, ki pa ni še pripeljal do hipotiroze. Očitno je funkcija ščitnice pri gospe še normalna, zaradi tega se niso odločili še za nadomestno zdravljenje. Je pa vsekakor dobro, da bi enkrat na leto kontrolirala svoje ščitnične hormone. In potem po potrebi... Če bi prišlo do zmanjšanega delovanja, potem se bo potrebno odločiti o nadomestnem zdravljenju. Zaenkrat pa torej ni potrebno in je... Zaenkrat je lahko gospa vesela, pomirjena, da ne rabi doživljenjsko imati zdravil. Tako, v redu, hvala za vaš odgovor in že je čas, da sprejmemo naslednji telefonski klic. Dober večer. Halo? Ja, pozdravljeni. Dober večer želim obema. Hvala. Približno 3 leta nazaj sem opazila, da že kar nekaj časa prisotna strašna utrujenost. Ker imam večino dni v tednu deljeno službo, me to zelo izčrpava. Osebni zdravnik mi je dal pregled krvi, TSH. Pokazalo se je, da ščitnica deluje še zelo malo. Imam tudi na vratu vidno izboklino, bolj z leve strani kot z desne. Doktor specialist se ni takoj odločil za tablete, šele po 1 letu, ko sem skoraj bila že tako utrujena, ko sem se usedla, ko sem prišla vmes iz službe deljene, ko sem se usedla dnevno na poslu, sem enostavno zaspala. V glavnem, kje sem se usedla, tam sem zaspala. En pol so mi dali tablete. Od začetka sem uporabljala Euterox 0,50, sedaj po nekaj testih imam že 0,75. Počutim se veliko boljše. Zanima me,
si lahko tudi z določeno prehrano kaj izboljšam. Imam pa tudi 3 hčere in bi prosila gospoda zdravnika specialista, če mi mogoče lahko pove, če je to gensko, saj je pri enem testu najmlajša imela, so rekli zdravniki, da je na tisti neki meji. Rada bi vprašala, koliko so ta zdravila škodljiva, ker so mi rekli, da to bom uporabljala do konca življenja. Lepo se zahvalim in vas pozdravim vašo oddajo. Menim, da ste zelo prijazni, ker se čaka, preden lahko dobiš mnenje specialista zelo dolgo. Lepo se zahvalim obema, lahko noč. Ja, hvala lepa. Mislim, da je gospa že prej poklicala v našo oddajo in je gospod doktor tudi že odgovoril, da s prehrano, ko je bolezen tako daleč, težko vplivate, pa tudi o genski pogojenosti smo rekli, da je potrjena, pa tudi o tem bova v nadaljevanju še govorila. Tako da, če dovolite, bi vas pa jaz povprašala še o kakšni podrobnosti v zvezi z zdravljenjem z radioaktivnim jodom. To vsekakor ne poteka v obliki tablet ali pač? Za zdravljenje z radioaktivnim jodom so pravzaprav različne indikacije. Ena od indikacij je prekomerno delovanje ščitnice, ki smo jo že prej omenili. In sicer se za to vrsto zdravljenja odločimo, kadar nekje po letu in pol z zdravili, s tabletami nismo dosegli zaželenega učinka, to je normalizacija ščitnične funkcije. V tem primeru potem pričakujemo, da bo ta motnja trajala dalj časa in glede na to, da ta zdravila, ki pa blokirajo ščitnico, pa niso popolnoma nedolžna, imajo lahko tudi svoje stranske učinke, se potem odločimo za zdravljenje z radioaktivnim jodom. To je samo zdravljenje zelo enostavno. Bolniki pridejo k nam, popijejo kapsulo z radioaktivnim jodom, grejo domov. Ta radioaktivni jod se v ščitnici nakopiči in jo obseva, zmanjša tisto prekomerno delovanje in največkrat se funkcija ščitnice normalizira. Lahko je funkcija slabša, kadar jo malo preveč obsevamo. To se nam seveda lahko zgodi, ampak to ni noben problem, ker potem pač dodajamo hormon v obliki tablet. Druga indikacija za zdravljenje z radioaktivnim jodom je pa rak ščitnice. To pa izvaja na Onkološkem inštitutu v Ljubljani. In sicer se rak ščitnice najprej operira, se pravi, se ščitnica operativno odstrani. Odstranijo kirurgi tudi morebitne lokalne metastaze na vratu, se pravi metastatsko spremenjene bezgavke, in potem dajo pa še radioaktivni jod v relativno visokih dozah. Tako da tu so pa bolniki izolirani v posebnih sobah bolniških, kjer ostanejo nekje 3 do 4 dni. In namen tega zdravljenja je pa uničiti morebitne oddaljene zasevke raka ščitnice. Tako, hvala za to pojasnilo. Z nami pa je že naslednji klicatelj ali klicateljica. Dober večer. Dober večer, želim obema. Vprašala bi doktorja glede nodusov v ščitnici. V ščitnici jih imam več, eden od teh je močno ožiljen in niso mi delali funkcije, ker so mi rekli, da je ta, ki je ožiljen, ob žili. In me zanima, kaj je v zvezi zdaj s tem. Hvala za vaše vprašanje. Je dovolj podatkov, da lahko kaj pokomentirate? Ja, prišli smo še na eno drugo, torej bolezen, ki smo na začetku omenili, to je golša, ki je pravzaprav najpogostejše stanje v tem našem srednjeevropskem prostoru. Namreč vzrok te golšavosti je predvsem v pomanjkanju joda. Seveda vzroki so tudi še drugi,
genetski in tako naprej, ampak en od osnovnih vzrokov golše oziroma vozličkov, ki se pojavijo v ščitnici, je pomanjkanje joda. Zaradi tega je naša država, kot tudi naše sosednje države, že pred leti uvedla tudi jodiranje kuhinjske soli, da bi zagotovili dovolj veliko količino joda. No, kljub temu pa, da imamo zdaj joda dovolj, se golša še vedno pojavlja. Ni več tako, te golše niso več tako velike, kot so bile nekoč, ko je bilo pomanjkanje joda seveda večje. Te golše so sedaj majhne. Velikokrat jih bolniki niti ne opazijo, jih slučajno odkrijemo na ultrazvoku, s pomočjo ultrazvočne preiskave. Ti vozlički, ki se naredijo v ščitnici, so pravzaprav, gre za degenerativno bolezen ščitnice, gre za to, da ščitnično tkivo propada in se naredijo takšni otočki, ki so včasih bolj, včasih manj prekrvljeni, tako kot je gospa tudi rekla, da je en njen nodus nekoliko močneje prekrvljen. Sama prekrvljenost ne igra bistvene vloge, bolj pomembno je, ali so ti nodusi oziroma vozlički v ščitnici normalno delujoči ali ne delujejo pravilno. V takem primeru potem seveda se odločimo za tankoigelno biopsijo oziroma punkcijo teh nodusov, ki jih damo potem na citološko preiskavo. Glede na to, da se pri njej za punkcijo niso odločili, predvidevam, da je scintigrafska preiskava pokazala normalno delovanje teh nodusov, ali je pa tudi sama ultrazvočna slika ni bila sumljiva, da bi se tirolog odločil za punkcijo tega nodusa. Tako, hvala za vaš odgovor. Če imate tudi vi kakšno vprašanje, telefonska številka 02 620 3737 je tista ta prava, na kateri nas nocoj dobite in lahko zastavite kakšno vprašanje na temo bolezni ščitnice. Nazadnje sva govorila o zdravljenju z radioaktivnim jodom. Omenili ste, da zdravljenje, se pravi z manjšimi odmerki radioaktivnega joda, nekako opravljate tudi v Univerzitetnem kliničnem centru Maribor, kadar pa bolniki potrebujejo večje odmerke, predvsem pri diagnozi rak ščitnice, ki se jo bomo v nadaljevanju še dotaknili, pa je potrebna tudi nekajdnevna hospitalizacija v Ljubljani. Mene pa zanima, kako je kaj z neželenimi stranskimi učinki. Ali se lahko pojavijo pri tovrstnem zdravljenju ali niso tako izraziti? Neželeni stranski učinki radioaktivnega joda so relativno majhni. Tudi niso vedno prisotni pri vseh bolnikih. Nekateri povejo, da jih je malo ščemelo v vratu en teden potem, ko so prejeli radioaktivni jod. Seveda gre za vnetje, ki ga z tem radioaktivnim jodom povzročimo in to nekateri malo čutijo, ampak to je prehodno stanje, traja največ en teden, dva, potem pa to mine. Pri radioaktivnem jodu je treba pravzaprav omeniti to, da ta bolnik seva. Namreč razpolovna doba radioaktivnega izotopa jod 131 je 8 dni, kar pomeni, da nekje 2 do 3 tedne je ta bolnik radioaktiven. To zaznajo na primer senzorji na mejnih prehodih, tako da včasih jih obmejni policisti ustavijo zaradi tega, ker mislijo, da bolniki tihotapijo kakšne radioaktivne snovi. Predvsem pa je treba se izogibati v tem času 2 do 3 tednov po prejetem radioaktivnem jodu tesnemu kontaktu z majhnimi otroci, ki jih ne želimo obsevati. Ni nevaren za bolnika, ni nevaren za odrasle ljudi, bi pa lahko bil potencialno nevaren za majhne otroke, zaradi tega priporočamo bolnikom, ki so prejeli radioaktivni jod, da pač v tem času nekje 2 tednov po prejetem jodu
nimajo tesnega kontakta z majhnimi otroci. Že prej ste omenili, da pri zdravljenju ščitnice pride tu in tam v poštev tudi kirurško zdravljenje. Ali se tega lotite tudi na vašem oddelku oziroma v sklopu Univerzitetnega kliničnega centra v Mariboru? Ja, operacije ščitnice izvajajo torakalni kirurgi, z njimi imamo seveda dobro sodelovanje. Naši torakalci operirajo pravzaprav benigne spremembe ščitnice, se pravi golše, velike golše, ki pritiskajo na okoljne organe na vratu in jih je potrebno odstraniti. Medtem ko rak ščitnice pa pošiljamo na zdravljenje v Ljubljano, ker raka je relativno malo število v Sloveniji in je dovolj en center za obravnavo raka. Pa pri teh operacijah pride v poštev kdaj tudi delna odstranitev ščitnice ali jo vedno odstranite v celoti? Praviloma so pri benignih golšah odstranitve delne, torej odstrani se samo eden reženj, razen če sta seveda oba režnja izrazito povečana in povzročata težave. V takem primeru se potem kirurgi odločijo tudi za tako imenovano totalno tiroidektomijo, kot se imenuje strokovno operacija popolne odstranitve ščitnice. Verjetno vas zanimajo tudi stranski učinki oziroma posledice po takšni operaciji oziroma sama rehabilitacija po takšni operaciji. Nekje mesec do dva je potrebno, da se organizem nekako privadi na to stanje brez ščitničnih hormonov. Seveda v tem času bolniki prejemajo nadomestno zdravljenje, ampak tu je sam nastanek hipotiroze drugačen, ker smo ščitnico nenadoma odstranili. Ni bilo postopoma, tako kot smo prej govorila pri Hashimotovem tiroiditisu, se telo privadilo na postopno pomanjkanje hormonov. Tu hormona naenkrat več ni, ko ščitnico odstranimo. To je zagotovo večji šok za telo. Je to šok za telo, zato takšno telo potrebuje nekaj časa, da se opomore. Potem seveda tudi brazgotinjanje, včasih malo problem, čutijo to na vratu kot neko tiščanje. Običajno je to prehodnega značaja, mine. Seveda je pa veliko odvisno od spretnosti kirurga, namreč tik za ščitnico gre tudi živec, ki oživčuje glasilke. Tega živca dober kirurg ne bo poškodoval. Če pa se slučajno zgodi, da se ta živec poškoduje pri operaciji, potem pa ostane lahko trajna hripavost. Trajna hripavost kot neka posledica. Kot posledica te operacije. Tako, mi bomo pa sprejeli še en telefonski klic. Dober večer. Dober večer. Pozdravljeni. Lep pozdrav obema. Imam diagnozo avtoimuno obolenje ščitnice, pa me zanima, ali lahko svojo nespečnost in bitje srca zdravim z zdravili, ki se pač dobijo. In pa drugo vprašanje, šumi mi po glavi, piska in podobne stvari, a je to možno zaradi obolele ščitnice? Hvala za vaše vprašanje. Vprašal, če še imamo na liniji, ali so jih že določili ščitnične hormone? Ja, so, ampak oba hormona 4 in 3 sta normalna, povečanje samo TSH. TSH je nekoliko povečan. Nekoliko, ni bilo, nisem še dobila nobenih zdravil. Hvala. In kaj so glavne vaše težave? Ne morem, slabo spim, srce mi pospešeno bije, tudi redim se in pa imam probleme z šumenjem v glavi, piskanjem. Ja, dobro, hvala. Hvala. No, večina teh simptomov, ki jih gospa omenja, verjetno niso povezane z ščitnico. Nespečnost, pospešen srčni utrip pri zmanjšanem delovanju ščitnice sploh ne pride v poštev.
kvečjemu pri povečanem delovanju ščitnice, tako da tu so vzroki Nekje drugje. nekje drugje. Tudi šumenje v glavi nima nobene povezave z boleznijo ščitnice. Bi rekel, da ima gospa še kakšne druge težave poleg tega avtoimunskega vnetja ščitnice in bi bilo dobro, da se o tem pogovori s svojim osebnim zdravnikom. Hvala za vaš odgovor. Torej, govorila sva o kirurškem zdravljenju ščitnice, tudi o sami rehabilitaciji tovrstnih bolnikov. Kako pa sicer poteka življenje ljudi po odstranjeni ščitnici? Verjetno jim dolgotrajno oziroma doživljenjsko jemanje zdravil ne uide za normalno nekako ravnovesje v telesu, pa vendarle, kakšna je njihova kvaliteta življenja? Dobra. Dobra, glede na ostale oblike raka, kjer velikokrat so potrebne velike operacije, kjer ostanejo ljudje včasih invalidi, je pravzaprav zdravljen rak ščitnice praktično brez večjih posledic za kvaliteto življenja in so ti bolniki, katerim je bil rak uspešno zdravljen, pravzaprav zelo zadovoljni, ne. Normalno opravljajo lahko vse svoje funkcije, kot so jih prej. Lepo. Tako, mi pa imamo še en telefonski klic. Dober večer. Dober večer. Pozdravljeni, izvolite. Ja, jaz bi rada vprašala, že dolga leta jem najprej Eltroxin, začela sem z 200, potem sem pristala na 150, zdaj jem Eutirox, ampak se ne počutim dobro po njem, tudi 150 mg. Na ultrazvoku je ponovno napisano ščitnica močno atrofična, močno neravnih robov, močno heterogena. Jaz sem vedno bolj hripava, zdi se mi, da malo težje požiram. Pa me zanima, je lahko zdaj to tudi, recimo, ker piše, da je levi robov drugačne dimenzije kot desni, pa neke globine, pa kažem, kaj se vse skupaj, pa tudi imam napotnico, se bom kmalu oglasila, ampak dobro, zdaj, če je že ta oddaja, bi pa rada slišala gospoda doktorja, kaj je zdaj to. No, hripavost, težje požiranje sigurno niso zaradi ščitnice. Če je ščitnica atrofična, pomeni, da je zmanjšana, da ne more pritiskati na požiralnik, da torej težje požiranje ni povzročeno z ščitnico. Tudi hripavost je pogosto, simptomi, ki jih gospa navaja, so pogosto posledica tako imenovanega gastroezofagealnega refluksa. Gre za motnjo požiralnika oziroma vstopa požiralnik v želodec, kjer je ena taka mišica in sfinkter, ki zapira želodec oziroma požiralnik pred vdorom želodčne kisline. Pogosto je ta refluks pravzaprav prisoten in je zelo pogosta težava, neprijetna težava. Ta želodčna kislina se vrača posebno v ležečem položaju po noči, med spanjem se pogosto vrača, bolnik niti tega ne čuti, zjutraj se pa zbudi, pa ga draži na kašelj ali pa je hripav ali pa težje požira zaradi vnetnih sprememb na sluznici požiralnika. Sama ščitnica s to boleznijo nima nič skupnega, seveda pa pogosto pridejo ti bolniki tudi v našo ambulanto, ker imajo težave na vratu. In na vratu, kot smo že prej omenili, je več struktur in je treba pač včasih diferencialno, diagnostično ločiti ene in druge težave. Res pa je, da se tudi ščitnica nahaja na tem predelu in da morebiti prav zato pomislijo, da slednja povzroča težave. Ste pa prej omenili, da je hripavost lahko kvečjemu posledica pri ne tako uspešnem kirurškem zdravljenju. Drugače pa hripavost kot simptom zaradi nepravilnega delovanja ščitnice ni ravno značilen. Hripavost ni značilen simptom, če se pojavi nenadoma hripavost,
ki traja več kot 1 mesec, potem pa moramo posumiti na raka ščitnice. Namreč tudi rak sam lahko vdre v ta živec, ki sva ga prej omenila, in povzroči parezo oziroma nedelovanje glasilke in zaradi tega posledično hripavost, tako da priporočamo, če hripavost traja več kot 1 mesec, brez nekega prehlada predhodnega, potem je potrebno obiskati specialista za grlo, ki bo to glasilko pogledal. Lahko so vzroki hripavosti seveda tudi v boleznih samih glasilk, zato je najprej potrebna obravnava pri otorinolaringologu. No, kadar ti ne najdejo patologije na samih glasilkah, pa potem velikokrat pošljejo te bolnike na pregled tudi k nam. Tako. In če dovolite, bi sprejeli še en telefonski klic. Dober večer. Dober večer, pozdravljeni. Izvolite zastaviti vprašanje. Ja, jaz bi pa vprašala, kako je jaz namreč jemljem že skoraj 8-9 let Eutirox, pa sem že pred časom slišala, da nekje po 3 letih je možno dobiti biološka zdravila. Ali je to možno ali ni, biološko zdravljenje? Če je to, potem pa bi še imela eno vprašanje, kako je s čakalnimi vrstami. Predvsem tukaj v Mariboru, meni je bilo rečeno kontrola nekje med 1 in tam do 2 let, da moram priti nad kontrolo in sem se hotela zdaj pač prijaviti za kontrolo in sem komaj čez pol leta na vrsti. To se pravi, bo zdaj od prejšnjega pregleda 2 leti in pol preteklo, torej se mi zdi malo pozno to. Ali je možno iti drugemu tirologu, kako je pač s čakalnimi vrstami, verjetno so različne čakalne vrste, ne? Ja. Hvala za vaše vprašanje. Ja, glede bioloških zdravil, biološka zdravila za ščitnico ne obstajajo. Tako da to je gospa verjetno dobila napačno informacijo. Res pa, da se je pisalo po medijih pred leti o tako imenovanih biohormonih. Ti biohormoni naj bi bili naravni, ne bi bili sintetično pridobljeni, tako kot je Eutirox ali Eltroksin. Vendar je to pomeni, da so enostavno iz živalskega izvora, se pravi svinjski, goveji ali ovčje ščitnice, posušene, predelane v tablete, tako da tega jaz ne priporočam. Medtem ko biološko zdravljenje s protitelesi za ščitnico ne obstaja, tako da bioloških zdravil za ščitnico nimamo. Glede čakalnih dob je pa zadeva taka, seveda, gospa ima popolnoma prav, čakalne dobe so absolutno predolge, se strinjam z njo, ampak to je to pač, kar nam ta država nudi, se pravi nudi našim bolnikom. Za Maribor, ki ga je omenila, moram pač povedati, da v Mariboru imamo od zdravstvene zavarovalnice priznane in plačane samo 1,7 ščitnične ambulante in torej poleg naše je še kolega Kotnik, koncesionar, in te dve oziroma slabi 2 ambulanti sta absolutno premalo za vso to število, veliko število ščitničnih bolnikov. In posledično seveda so tudi čakalne dobe. Tako dolge. Vendar pa tu žal je stvar naše državne politike, da bo povečala. Mi se trudimo že nekaj let, da bi nam odobrili povečan program za ščitnično ambulanto, pa nam tega država zaenkrat ne da, in zaradi tega so tudi čakalne dobe takšne, kot so. Tako da lahko le upamo, da se bo tudi to področje nekako izboljšalo v čim krajšem možnem času v dobrobit vseh bolnikov. Mimogrede, koliko bolnikov v Sloveniji
trpi za boleznimi ščitnice? Ali obstajajo kakšni statistični podatki, s katerimi lahko razpolagate? Ali vsaj veste, če je teh bolnikov vedno več, morda manj kot v preteklih letih? Natančnih epidemioloških podatkov nimamo. Vemo okvirne številke, da je golšavosti recimo pri odrasli populaciji, pri odraslih ljudeh nekje več kot 20%. To pomeni, skoraj vsak 5. Slovenec ima spremembe na ščitnici. Že samo to pove, kolikšen je naval na tirološke ambulante. Hashimotov tiroiditis je prav tako zelo pogost. Računamo, da bi ga naj imelo nekje okoli 15% celotne populacije. In glede na to bi vsekakor bilo potrebno v naši državi tirološko službo ojačati. Obetaven podatek je le na področju raka ščitnice, ki velja, vse tako sem prebrala, enega izmed redkejših rakov v Sloveniji. Ali to drži? To drži. Rak ščitnice je približno 1%, predstavlja približno 1% vseh novo odkritih rakov letno. In tudi prognoza zna biti dobra. In tudi prognoza zna običajno biti dobra, ja. Na leto v Sloveniji odkrijemo približno 150 novih primerov raka ščitnice, ki so, bom rekel, skoraj večina teh rakov je ozdravljivih. Morda zgolj še podatek, ali za boleznimi ščitnice pogosteje zbolevajo moški ali ženske, ali je razmerje v ravnovesju? Razmerje je izrazito v korist moških. Tukaj ste žal ženske na slabšem. Veliko pogosteje so bolezni ščitnice prisotne pri ženskah. Razmerje je približno 4:1, ženske, moški. Velja tako za vnetja, kot tudi za golšavost. No, pri raku je to razmerje nekje približno izenačeno. Zakaj je pri ženskah pogosteje? Strokovnjaki nekako povezujejo to z ženskimi spolnimi hormoni, estrogeni, ki naj bi imeli vpliv tudi na samo ščitnico. Najlepše se vam zahvaljujem za vaš obisk v studiu, za vse koristne informacije, ki ste jih nocoj delili z nami, in upam, da se boste še kdaj odzvali našemu povabilu. Hvala lepa. Hvala za povabilo. Tako, spremljali ste oddajo Halo zdravnik, ki smo jo tokrat posvetili boleznim ščitnice. V studiu sem gostila predstojnika oddelka za nuklearno medicino UKC Maribor, primarja Ludvika Puklavca, doktorja medicine, specialista interne medicine. V našo družbo pa vas prijazno vabim tudi prihodnji teden ob istem času na istem televizijskem kanalu, ko bomo govorili o osteoartrozi. Moja sogovornica bo specialistka z oddelka za revmatologijo UKC Maribor, magistra Metka Koren Krajnc, doktorica medicine. Bodite z nami. Srečno!